Pred 30 leti so se na tem mestu zbrali zelo različni mladi, različne frizure, različna prepričanja, za različne klube so navijali, ampak imeli so pa en skupni imenovalec. To pa je, da so se bili vsi pripravljeni dati na razpolago domovini. Neki so čutili do domovine. In verjamem, da to se počasi obuja in prihaja nazaj. Če gledamo zdaj, so sedaj mlade generacije precej bolj odzivne. Mene veseli, da je naprimer odziv na prostovoljno služenje vojaškega roka v letošnjem letu presegel vsa pričakovanja in je mnogo večji, kot je bilo to v preteklih letih, kar vsekakor kaže na neko željo, na neko zavest mladih do domovine. In to je vsekakor spodbuden podatek in pa neka taka pozitivna zaveza, da se nam za prihodnost Slovenije ni bati.